Pozdravljeni. Moje ime je, kot ste že slišali, Barbara Kreš. Jaz sem že približno 20 let zakonska in družinska terapevtka in to je tudi tisto področje, kjer nekako sem najbolj doma. Ne? Zakaj sem tukaj, ne, in zakaj so me na to predavanje povabili, mi je veliko čast, ne, in tudi kot eden od izzivov, ne, ki si jih skozi nalagam, sem tudi tega prevzela, ne. Ampak začetek mojega sodelovanja z založbo Miš sega v leto 2018, ko sem dobila neko povpraševanje, ponudbo, če bi napisala eno spremno besedo. Moram še bliže, okej. Sem rekla, okej, ampak življenje tega še nisem počela. Sem prebrala kakšno spremno besedo, ampak prav dobro nisem vedela niti, komu je to namenjeno. Prav dobro sem rekla, knjižničar je mogoče staršem. Okej, težko je nekaj proizvajati za nekoga, ko ne veš točno, kdo je tvoja ciljna skupina. Tako da v tem času je nastalo še nekaj različnih teh spremnih besed, pač za različne knjige na različne teme. Ne? Zdaj sem se že malo ujela in ja, v bistvu uživam tem, tudi zamenjala sem način, ampak še zmer iskreno, ne vem, a je kdo prebral kdaj kakšen to moje spremno besedo? Če pogledate tele knjiga, kdo od vas tukaj prebral? Ste? Okej, ne bom preveč spraševala, ne, kako je, ne, ampak okej, da si predstavljam vsaj kakšnega bralca, ne. Vse knjigice je lepo predstavila že gospa Tilka pred mano, ne, jaz sem prav tako navdušena nad njimi kokarona. Ne morem reči, da sem bila navdušena takoj prvi moment, pri vsaki, ko sem jo prebrala, pričasih si mislila, kaj bom tle napisala, ne, sploh. Za prvo mi je bila sicer zelo všeč, ne, ampak se rekla, kako se sploh tega lotiš, ne, to moraš zdaj brati večkrat, ja, sem celo dvakrat prebrala, si spisala stvari, oporne točke, ne, ampak pol se veste, vsi pri svojem delu se malo ulenimo, malo postavnemo bolj samozavestni, ne, tako da zdaj preberem enkrat in pol si rečem, se propustim tej knjigi, ne, in rečem, okay, kakšno sled je pustila v meni ta knjiga, ne, a je kaj pustila, a je kakšen poudarki in potem seveda, seveda sem pozorna na tiste točke, kjer se recimo zatika, ne, že pri ljudeh, recimo na terapiji, ne, ko pridejo, jaz delam pretežno z odraslimi, tudi z mladimi, ne, ampak največ je odraslih. Ampak problemi so isti, ne, tam nekje nas začne marter, potem pa nekje, jaz upam, tam do 80-ga, 90-ga poštekamo, ne, pol pa, ne, pol nas obem več ne posluša ali pa kakšni še, ne, da mi bi vse razložili, ampak ni nujno, da bo to sprejeto. V glavnem, ja, v teh knjigicah, ne, so težave zelo podobne, ne, mislim, zelo podobne pri otrocih kot pri odraslih, tukaj lahko res lahko povlečemo vzporednice in ne malokrat, ko sem pisala neko spremno besedo, sem pol razlagala ljudem, odraslim na terapiji, a veste, koliko dobro zdaj, eno, lih sem pisala eno spremno besedo, lih o tem, kar mi govorite vi, ne, in tam je en fantek, tako pa tako, ne, malo čudno gledam, ampak ja, tudi v takih knjigicah, tudi odrasli, predvsem sem zdi odrasli, lahko marsikaj izvemo zase, ali pa kot mama, ki je glih kar, ne, tam otroke proti koncu osnovne šole, sem kar nekaj časa zdaj v glavnem gledala risanke, ne, kar nekaj let in gotovila, da v risankah je ogromno enih modrosti, da ne govorimo, da sem prebrala vse možne knjigice jim in tako dalje, ne. Tako da, če se vrnim k tem spremnim besedam, ne, ja, so zelo raznolike, za zelo raznolike knjige, ki jih je gospa Tilka predstavila, ampak zanimivo, ne, moram reči, izziv mi je bila, recimo največji izziv mi je mogoče bila lih ta zebra ogledavlo, v kateri resnici ni niti ni spremna beseda, ampak je spremni stavek. Koliko je teže napisati en stavek, dva, en odstavek, ne, ki bo nekaj o tem povedal, ne. Okej, če gremo naprej, ne, kot terapevtka, ne, seveda predvsem bolj kot tudi ljubiteljica knjig, čeprav moram reči, da se zdaj prav zelo ne morem pohvaliti, ne, kot otrok sem ogromno brala, ne, nikoli ne bom pozabila, ko sva z mamo hodile v
nekam so šle v šoping in potem sem dobila kakšno lepo knjigico, kakšno kartonko, ne. Plašček za Barbaro je zagotovo mi prej prišel na misel, že ko sem se pripravljala, ne, mi je prišel na misel, recimo plašček za Barbaro, seveda sem dobila plašček za Barbaro, ker sem Barbara, ne, ko sem bila otrok, ne, in je bila zelo pomembna knjigica za me, ne, ko sem bila otrok, ampak sem se spraševala, a bere danes kdo otrokom take knjige, se mi zdi, da so otroci precej v vato zaviti, ker jaz se spomnim, da je šel tam tisti fantek očetu po pivo in cigareta. Je tudi v tej zadnji verziji gre fantek po pivo in cigarete otroku ali vino. Ne vem. Ne? Mal se spreminjajo čas in zgodbe. Bom preverila, nisem vedela, da je šla tu. Če kdo opazil, bo zanimiv podatek. Ne? V glavnem, ja, knjige so meni pač, ne, bom še tako rekla, da ne bom zdaj izpadla, tako kot nam se fajn se pohvaliti, da si bralec, ne, vi veste, da smo ponosni eni, ne, da smo bralci in tako, ne, ampak moram reči, da v zadnjem času marsikdaj posežem tudi bolj preprostih medijih, preprostih, bolj takih konkretnih, v smislu zelo sem navdušena nad kakšnimi nadaljevankami, ne, kakovostnimi in moram reči, da verjamem, da so ne, dosti krat bistveno bolj približajo se knjigi oziroma, da lahko bolje razvijajo vse te zgodbe na podoben način kot knjiga. Ne. Torej, seveda se trudimo ljudi prepričati v branje, ne, ampak ok, ne, moram reči, da marsikdaj jaz zaidem tudi tja, ne, tako da bom priznala to. Ne. Ampak še vedno, ne, se mi zdi najlepše, ko dobim kakšen paket, jaz sicer strokovne knjige naročam z Book Depositorja in to mi je te lepše in mojim otrokom ni jasno, če se jaz tako zelo veselim, ne, ko pride nova knjiga, tudi če potem imam resne težave s časom za jo prebrati in memorijih, imam tam na nočni omarici in se rečem, se je vpršel čas, ampak tisti dajo vsakič znova knjižno kazalo in to, ali pa ko dobim založbe miš, kakšno zadnjo knjigico, sem tem ful navdušena, za katero sem napisala spremno besedo. Tako da lepo je dobivati knjige po pošti, lepo si jih je iti kupiti, ne, jaz uživam v knjigarnah, mojim trokom ni jasno, zakaj, ampak čeprav sem jim brala vedno, ampak tako pač je, ne. Ok, če se vrnemo k psihoterapiji, seveda tudi jaz ljudem priporočam knjige in rečem, dejte, ne, celo ljudje vprašajo, imate kakšno knjigo za mene, ampak tako, ko so res pripričani, da zdaj pa bojo začeli delati na sebi. Ne. Ampak kar ugotavljam je, da najprej ljudje posežejo po priročnikih za osebno rast. Sej ne moreš, da ne, ne, če ti ena knjiga pač reče, ne, naslov, evo, končno boste shujšali ali pa, ne, ljubite samega sebe, kot bi se morali že davno, ali kam imam jaz tle, the sky is your limit, ne, na tej slikci, torej, ne, samo nebo je to, ameteo, mislim, ja, itak greš pa kupiš, ne, zavideš te nasvete, ne. In potem nekaterim tudi, da tu bi tudi rada poudarila, jaz jih vsekakor ne bi diskreditirala. Lahko so izredno kvalitetni priročniki, zelo dobra spoznanja, ki so seveda, govorijo o avtorju, tako kot vsako delo in o njegovih odkritjih. Ne? Ampak lahko imamo nek presek s tem avtorjem in nam njegova odkritja o sebi, spoznanja o nekom drugem pridajo prav in meni se zdi to super. Ne? Ampak če smo rekli, da bomo tukaj malo bolj hvalili leposlovje, ne, ker si to zasluži, ne, zato, ker smo, ne, tako nam, so nam naročili, ne, bi jaz podarila par razlik. Ne, in pri priročnikih za osebno rast vzemo točno tisto, kar itak že vemo, ne, kaj, da bi nekaj moral, ne, marsikdaj, no, so tako zastavljeni, ne, da je nekaj prav, ne, na nek način, da se spodobi, tu zdaj govorim, kam nas pripelje, v katero naše razmišljanje, ne, torej spet smo tam, to bi mogel, to bi bilo prav, ne, to bi se spodobilo in tako, ampak, ne, drugi problem, ne, spet je ta presija na nas, ne, da bi nekaj morali, ne, in spet, ker ne, se spet krivo morda počutimo in gledamo tisti priročen, ki zdaj bom pa res prebrala, ne, vsaj eno poglavje na dan, ne. Druga stvar, ko je največkrat vidimo druge, ne, mislim, tuk težje vidimo sebe, ne, kakor, in svoje probleme, kakor tuje, ne.
jaz včasih komu, kaj, dam kakšno knjigo na koncu, je pol jezen partner, ali kaj tega svetujem in pol partner, ne, je jezen, ko mu sili, da, da bi mogel sebe videti, ali pa imajo ženske, reče, imam, to knjigo sem mu že zdavna in dala in spoh jo ne prebere, ne, tudi če bi on sigurno ne bi videl tizga, ne, on bi videl njo, tam, kjer se ona ni, marsikdaj, ne, v teh priročnikih, ne. Obstaja ena razlaga, ne? Če poznate to svetopisemsko, ne, da je lažje videti Iver v tujem očesu kot Bruno v svojem, ne? Tudi zato obstaja neka antropološka razlaga v smislu, ja, kot vrsti nam je ljudem uspelo preživeti boljše, če smo bolj prepoznali čustva nasprotnika, tistega, ki nam stoji nasproti kot svoja. Torej, če se nekdo približa, če si predstavljamo neko plemensko, zvedno, ki je nek človek, ki je živel v dosti drugačnih razmerah kot mi in je prišel nek tujec, ne, je bilo zelo pomembno, da si ti pogledal, kakšne namene ima očeha, njegov način, njegovo čustvovanje, njegov način govora, tak, da izraža, je jezena, je žalosten, je v stiski, ne, bistveno bolj, kot ugotovi, da si ti jezen, žalosten in v stiski, ne. Ja, danes bi pa morali vsi vedeti, kako se počutimo, ne. Tudi recimo otrok, ki je odraščal, ne, danes odrasel v družini, kjer je bil, ne vem, alkoholik, mama depresivna, ko je prišel skozi vrata, ni govoril o tem, kako se on počuti. Pogledal je, kakšne volje je mama, kakšne volje je oče in to bo spremenilo cel njegov dan in to je bilo ključno, da je zaznal, na kakšen način naj se pogovarja naprej. Ne? In seveda, ne, danes pa pride na terapijo in mu žena reče, da je čustven invalid, ker ne ve povedati, kaj čuti. Ne? Sej tudi ta žena ne ve prav dobro, kaj čuti, razen jeze, ker on nič ne čuti in tako dalje. Ne? Ampak ja, ni lahko videti drugega, da ne bom preveč zašla že naprej. Naslednja stvar, ki je prav tako zelo pomembna, ne, je mi običajno, ne, vsaj ženske, ne, se hecam verjetno vsi, zelo dobro vemo, kaj bi morali narediti. To nam slej, ko prej postane jasno. Vemo, da bi morali poskrbeti zase, vemo, da bi morali postaviti meje nekje v nek šefu, vemo, da bi morali iti ven iz nekih odnosov, da bi morali shujšati, ne vem kaj. Ampak ne moremo. In bolj, kot to, kaj moremo, rabimo zvedeti, zakaj ne moremo. Torej, zakaj meni to ne uspe, ne? To je jedro, recimo, psihoterapije, tam se išče, razglablja, ne? Ampak moramo se razumeti v tem, zakaj nam to ne uspe, ne? Sicer ljudje rečejo, si mi je fajn ta priročnik bil, to, ki mi je pomagal, moram ga še enkrat prebrati, en mesec me drži, dva, pa upade, ne? Če ne rešimo v jedro, ne? Zdaj, ne, in spet imamo, ne, preigravamo isto, kaj bi moral, če se in tega ne zmorem in spet nam lahko pusti neke občutke krivde, nevrednosti, ne, sposobnosti, če so to neki naši notranji, super nam tisti priročniki nas to spomnijo vsak dan, ko jih pogledamo na nočni omarici. In marsikdaj, ko rečem ljudem, kaj pa delate zvečera, kaj berete ali pa kaj radi počnete, imate kakšen svoj ritual, rečem, imam ful priročnikov, pa spet tu, pa tudi zvečer premlevate te teme, ne? A to berete? Ja, to moram, ne? Dotko. Ne, ni vam treba, ne? Ker leposlovje ima čist druga zgodba, je ponavadi, ne? Leposlovje, značilnost leposlovja je ponavadi ena dobra zgodba, ne? Vsaj upamo na njih, jih je več, lahko je raztreseno, malo drugač. Ampak gre za neko zgodbo, ki nas na nek način ugrabi. Ker naenkrat se znajdemo, ne, in smo noter in dihamo s temi liki, čutimo s temi liki, se jočemo, se smejimo, ne, in jih razumemo, ne, slej ko prej, če jim damo to možnost, če sebi damo to možnost, jih razumemo. Uživimo se tudi recimo v neke junake, ki mogoče ne počnejo lih stvari, ki so nam fajn, ne, ker jih mogoče bi tudi obsojali v življenju, ampak tam dobimo celo zgodbo, celo ozadje, ne, in postanemo do njih bolj sočutni, ne, celo mogoče se postavimo na njihovo stran, ne. Recimo en tak fajn primer, bom tega omenila, tlej jih je več gor, ne, jih je že gospa Tilka pred mano omenila, so res super knjige, ki ti res dajo njih izhodišč za razmišljanje, ne. Ampak, če recimo imamo Lisičja luna, ena taka magična pripoved, ne, jaz sem se smela kar ono, oh my god, kaj bom tle napisala, ne, ampak pa se sem prepustiš, ne, in prepustiš, kaj je v tebi pusti, ne. In tam je en fantek, mislim, da je Artur, to sem preverila, ki je pač imel ene težke razmere in ko se ta skupinica otrok, a je kdo bral Lisičjo luno, sam da ne bom
ste, nekateri ste drugi, jodejte ima ful dobro spremno besedo. Ne? Mal vas hecam, ne? Ni bilo lih nekega gromkega aplauza, ampak ok. Ne, lejte, v tej zgodbi ne, ti otroci hočejo pobegniti in imajo točno določen čas iz enega, pač ne bom razlagal, od nekje pobegnejo, ne? In imajo na razpolago zelo malo časa in od tega je zelo odvisno do naslednje polne lune, mislim, da ne bo več možnosti in jim gre dobro, razen en čist mičken ostaja na koncu, ne? Zaostaja, ne? Benjamin seveda, mislim, da je Benjamin, ne? Prikladno. No, in ta Artur reče, pa ne bomo ga čakali, pejmo stran, ne, pa pač bo ostal, gremo mi, ker če ne bomo vsi tukaj ostali, ne? In drugi reče, ne, ne, gremo še po njega, ne? In oče, jaz ne grem. In grejo po njega, ga rešijo, mislim, pomagajo tudi njemu in grejo vsi skupaj in srečajo pol Arturja. In zdaj predstavljamo si tega Arturja. Kako je bilo njemu potem težko, kako je on moral nek svoj sram, ne, ko so ga rešili, on je imel rad se te ljudi, ampak enostavno njegova zgodba od doma je bila, moraš poskrbeti sam zase. Noben ne bo poskrbel zate, ne? In vsak poskrbi sam zase, to je bila njegova družinska zgodba. In se zato tukaj ni obračal nazaj in je šel, ampak ko je spoznal, da ljudje pa poskrbijo in so potem lahko vsi srečni, ja seveda, s čim se je moral soočiti, z nekim sramom, z obžalovanjem, ne, in je bil prepričan, da ne bo več sprejet, ne, pa je bil, sprejeli so ga, razumeli so ga, ok, ti si se tako odločil, pej, ti še zmeri si naš, ne, nekaj si naredil, ko ni v redu in žal ti je, da si tako naredil, ampak še zmeri si naš in je pripadal, ne, kljub temu, kar je slabega naredil, ne. Tako da, ja, lahko sprejmemo tudi neka dejanja in lahko se zamislimo, koliko krat mi nekaj slabega naredimo, mislimo, razmišljamo, ne. Če gremo do sam na konc, ne, na tole zebro v ogledalu, ki je gospa Tilka tudi z navdušenjem predstavila, ne, se strinjam, jaz sem čist navdušena, tam se zgodi ta preskok, v bistvu fizično, ne, ti lahko gre samo za en, jaz mislim, da je samo en sporen stavek, en stavek, ki reče, krokodil ba je, tudi tam piše, ba je, da je krokodil rekel levu, da ima zebra smešne črte. To je samo po sebi, če tako pogledate, neutralna neutralna pripomba ali pa tudi ne, ne? Če je prvo smešno znak posmehovanja, boste razumeli kot posmehljivo, ne? Če bo smešno, zabavno in srčkano, ne? Bo se vam zdelo fajn, ne? Tam se ta zorni kot zamenja pač sosledjem, s tem, da obrneš knjigo, ne? Ampak knjiga nam to omogoča, ne? Da damo možnost enemu drugemu, da to vidimo, ne? Ja, meni je zmeri fascinantno, ko me knjiga ali pa neko delo drugo, lahko je tudi film ali pa serija, ne, prepriča v nasprotno, da razumem in da čutim in razumem ljudi, ki so naredili nekaj, kar, s čimer se ne strinjam. En, bom si dovolila en film moment, ker je res tako zelo zreduciran in minimalističen, precej star Dogville, ne vem, če ga je kdo pogledal, Nicole Kidman igra glavno vlogo, precej star, ampak jaz sem prepričana, ne, tem na konc nekdo, ne bom vam ga pokvarila, neka oseba pobije vse. In dvomim, da je kdo v tej publiki, ne, ki se ne bi z njo strinjal. In mi rekel, edino pametno, ne? Pa se po mojem ne strinjamo s tem, ne? Ali pa jo razumemo, da enostavno ni mogla več. Ne? In pa dvomim, da se mi tle strinjamo s pobijanjem, kar vse vprek. Ne? Torej, ne gre za dejanje. Dejanje je seveda potrebno, ne? Je obsojanja vredno, recimo. Ne? Ampak zgodba zadi je razumljiva. Ne? Tako da tega je premalo. Mi v medijih slišimo samo grozne stvari in ljudje, ki so sploh že tako prestrašeni v sebi, bo govorijo, ja, kam gre ta svet, joj, kaj je to, ne? Ja, ni, odzadi so zgodbe, žalostne zgodbe so odzadi, ne? Za vsemi temi težkimi zgodbami, ki jih slišimo, ne? In ja, če se dotaknem ene najbolj, ne, knjige, ki v bistvu na nek način obravnava zelo dobro in zelo kotločeno, recimo Harry Potter, ne, je eno samo dobro, ne, in ta Mrlakenštajn ali Voldemort, ne, ali tisti, ki ga ne smemo omenjati, ker je tako zloben, ne, je zlo, ne. Ampak, kakor se jaz spomnim, res, da sem knjige brala zelo dolgo nazaj, ne, takrat, ko so prišle ven, vem, da, ker mene pač to fascinira, seveda to tisto, kar mene pritegne, ne, da je zgodba za tem, ne, Voldemortom, ne, v resnici
da mislim, da je imel neko mamo, ko je nekdo ubil, ali ne vem, mogoče vi bolj se spomnite ali kakorkoli, ampak zgodba je žalostno otroštvo, travmatično otroštvo, ne? Tako da pridemo, da zelo ima nek izvor. V osnovi otroci se rodijo čisti in ljudje se rodimo čisti in potem se lahko nekaj zgodi. In ja, če druge ne dejanja, je seveda je potrebno prevzeti so odgovornost in, ne, krivdo priznati, ampak razumemo pa lahko in sočutni smo vseeno lahko nekje do tiste zgodbe, ki je zadaj, ne. Tako da ja, tle, ne, ko govorimo o nekom, tudi recimo Ron pa Doherija se včasih obnaša kar beden prijatelj, pa se ga da razumeti, malo je ljubosumen, ne. Vsi mi recimo v teh zgodbah potem razumemo tudi malo sebe, ne. Jaz sem mu povedala eno grozno stvar, ne, preden sem šla sem, ne, in se usedla v avtor, ker res upam, da bo tako pred mano predava dolgočasna, ne. Gospa Tilka, niste mi liho lajšala dela, ne, zelo je bilo zanimivo, ampak sem upala, veste, pa bo meni ful lažje, ne. Nisem slab človek, nič slabega vam ne želim, ampak jo bi bilo malo lažje, no, zdaj upam še zunaj, ne, za druge ne. Zdaj sem cool, zdaj bom dala to preko, ampak ja, včasih nam je, moramo tudi sebe razumeti, da smo zavisni, da nekdo, ki je res dober, je pa nam gre malo na živce, ne, sem res nesposoben in tako. A si lahko to priznamo, koliko je lažje življenje, ne? In knjige nam to omogočijo, ne? Tako da vedno, no, gotovimo v leposlovju, da obstajajo razlage za vsa ta vedenja in knjige si vzamejo čas, da nam jih razložijo. Kot rečeno, tudi nadaljevanke danes imajo malo več časa od filmov, ne, kvalitetni filmi pa tudi, ne, mogoče povejo na nek drug način. Ne, tudi risanke otroške, meni se zdi zlatolaska, je to enih stvari, ko bi jih lahko recimo razlagala na terapevtskem nivoju, ne. Naslednja stvar, ki jo knjiga nudi, je pogled z varne razdalje. Toliko se ti da razumeti, ne? Toliko zmoreš, toliko si pripravljen. Ne? Jaz imam eno knjigo, ne bom zdaj izpostavljala od ene slovenske avtorice, ki me ful martra, da bi jo prebrala, ampak imam feeling, da je pretežka, ne da je težka, da jo ne bi razumela, ampak da mi pustila premočna čustva in nisem še pripravljena jo brati, ne. Ali pa če recimo mi je prišel na pamet, ko sem se pripravljala knjiga Lukec in njegov škorec, ki je domače branje in sem prebrala, ko sta imela otroka moja. Mislim, da si vi vidite mene. Jaz rekam, to bom prebrala, ker nekaj sem vedela, da je takega, ne, da nekaj more biti. Kaj otroci ste prebrali, tako mi je bilo fascinantno, kako si malo dovolijo, ne, mogoče si in malo več. Si je dovoljo, da ga je nagovorila. Ampak ok, otroci postavijo mejo, ne. Jaz sem tako jokala, da so me gledali, kot da imajo nekaj narobe. Se pa kako našijo, ko tam tista mama umrejo, vržejo v morje, otrok gre samo v Ameriko, si predstavljam to. Groza, ne? Ampak ok, ne? Nekega dne si dovoliš, da te nagovori en dan, pa rečem, tega brala, da ne, dosti imam, dan zvon kaj veselega, ne? Tako da pač vzamemo toliko, kot zmoremo, ne, in koliko nam takrat paše, kar se meni zdi čisto okej. Okay. In tudi, če veste, da knjigo, ko prebereš enkrat, ti nekaj pusti, naslednji, če čist druga zgodba. En primer sem brala, zdaj to od Irene Štaudohar, ki mi je tako všeč bila, ne, kaj hoče ženska, ne, in seveda me je zintrigirala, kdo so vse te ženske, ki meni je všeč, ne, ta pristnost, ne, a lahko živim sebe, pa tudi, če sem mal drugačna, ne. In sem gotovila, da imam jaz seveda na svoji knjižni polici že na 15 let roman od Nore Ephron Moj vrat mi gre na živce, ki ga nisem prebrala. Ne, morda sem ga takrat začela na 20 let, 15 nazaj meni nagovoril. Da sem je nagovoril. Da sem je zdela super knjiga, ne. Da sem ker nagovarja ženske mojih let in jo seveda ne bom najstnicam ponujela, ampak mojih let pa bom, ne. Reka, ste se malo zabavila, hkrati boste tudi kaj razmislila, ne. Tako da pride v pravem času, dovolimo jim, da se dotakne nas, kolikor se nas. Jaz tudi knjige, ko jih priporočam, jaz imam eno knjigo, ko po mojem se je največkrat priporočila, pa pravzim je ta ni leposlovna, ne, je recimo Darovi nepopolnosti od Brené Brown, ne, ki meni je res všeč, ne. Mi je všeč, ki je kratka in tako, ampak ni nojno, da bo nagovorila kogarkoli. Sem posodila komu, ker še srke, neh, ne paše mi, to ne gre mi, ne. Ni čas, ni njihov govor, ne, ni... ne vem, ni jim všeč, ne, zdaj sem bila recimo čist fascinirana nad knjigo Osebno Mihe Mazzinija. Čist me je tako, kako lahko tako, s tako malo besedami toliko poveš, ne. Za razliko od mene, vidite, da jaz malo besed no go, ne, nisem najbolj, ne.
Ok, in ko govorimo o branju, ne, tle vi imate bralce. Če mislim, da ste v knjižnici ali pa kjerkoli delate ali pa sami zahajate sem, ne, vi srečate bralce. Ampak mislim, da danes je problem ne branje, ne, tisti, ki jih ni, recimo. Ampak ne, kako se ga lotevati in kaj pomeni, to je v domeni koga drugega, ne, pač informacije danes so precej hitrejše. In če si predstavljate otroka, ko ima na voljo eno knjigo, s katero se mora nekaj ur martrat, da pride do konca, ne, če ga seveda ne ugrabi ga, ne, in ga res nečim zagrabi, ne, je to, kakor v primerjavi z nekim majhnim dvominutnim TikTok videom, kakor Concorde ali pa bicikl, ne? Je, mora zdržati tok časa, da pride do neke informacije in je težko. In danes je težko in ne vem, jaz vem, da marsikdaj tisti tri celice, ko mi zvečer še ostanejo, ja, nekaj pogledaš, tako, ker če pa preberem pa točno pol strani in zaspiš, ne? Ne, tako da bomo malo o tem mogoče, kako bi bilo fajn si boljši čas, kakovostni čas dati za branje in, in tudi videti branje kot neko dejavnost, ker ja, smo s sabo, ampak lahko uživamo pri tem. Ni se nam treba martrati s poznanjem, lahko uživamo in se imamo sam fajn, tudi če en kup posode tam že zapomit, ne, nič hudega, ne, smemo brati en dober roman, ne, to, da ne mislim, dosti krat treba ljudem dati to dovoljenje, ne, sami si ga ne dajo. Bi pa pri nebranju rekla, da obstaja seveda razlika, čeprav druge mogoče ne, ampak jaz je to pa manj razlik, ne, v čustvovanju, jaz imam isti PowerPoint skor, ko sem predavala otrokom v vrtcu o čustvih, potem, ko imam za odrasle in ko sem imela za upokojence enkrat, lih tako, sam fotke zamenjam, ne, tam so otroci, ne, za čustva tam dam potem upokojence, ampak zgodbe so iste, vsi mi smo na osnovah marsikdaj, ne, nič takega, čist fajn, če si priznamo, ne, ampak kar se branja tiče, bi jaz rekla, da otroci in mladostniki problem je, da jih res doživljajo kot dolgočasni, kot počasno informacijo, ne, in jih je zelo težko, otroke še, no, jaz vem, da je bilo tisto veselje, ono, da smo brali, ne, dokler sem brala jaz, res jim je bilo všeč in da je bilo en tak ritual večerni in tako, pol pa zmer manj, ne, in da je problem to prisilno branje, da se žal srečajo samo s prisilnim branjem marsikateri, ne govorim, res upam, da vi imate bolj obetavne primere v nekakšnih domačih branjih, en dan pred rokom, tisto noč pred rokom in pol na konc preverejo obnovo, ki je bila na spletu marsikdaj, ne, ali pa upajo, da film posnet, ne, pa imajo dobre namene, ampak ni za zdržati, kako se vleče to branje, ne. Tako je, ne, tako da malo jih je treba nafintirati, ne, verjetno in potakniti kakšno knjigo, jaz ne dvomim, če pošljem gospod Tilko, ko je bila prej tle, bi marsikoga navdušila na tem, da bi kaj prebral, ne, ja, moramo se verjetno sami prepustiti, navdušiti neki knjigi in poreč, dej, preberi to, dej, sem preberi, sem zdržiš malo, dej šanso, ne, tako. Zanimivejši fenomen se meni zdi pri odraslih. Odrasli imajo totalen občutek krivde, da ne verejo dovolj. To je neverjetno, ne. Ko vprašate, ja, tako pa zvečer, kaj imate? Mene ne zanima, kaj dela, mi je fajn, da vem, ali ljudje imajo nekaj, kar jih veseli, imajo nekaj, kar jih sprošča, ne. Jaz bi mogla več brati, sej vem, bi mogla več brati, sej bom šla zdaj v knjižnico. Sem šla v knjižnico, ne, sem pol nisem več prebrala, ne. Tako da totalen občutek krivde je pri odraslih marsikdaj. Pri unih, ko preveč berejo, verjetno, ker berejo preveč in ne bi smeli to, ki bi mogli kaj pospraviti, ali ne vem, jaz upam, da obstajajo tudi taki, ne. Te bi bili meni bolj, bi rekla, ne, v redu je, ne, ampak ja, pri odraslih je bolj tako. Pa, ko so v stiski, seveda smo rekli, bo šli najprej priročnik in si morili, kaj bi morali in tako dalje, ne, v resnici pa se ne vpraša, kaj pa rad berem, ne. Tako, ker da ni, zdaj ne moreš ljubezenskih romanov brati, ne. Ne moreš brati ljubezenskih romanov ali pa kavbojskih nekih kavbojk ali pa, ne vem, še domišliš, ker še grejo, zdaj so full in, ker se potem posnamejo pod njih serije in pol, počeš pa bral knjigo, to ti malo dvigne nivo, ne, mislim, tako ugled, ne, če si knjigo prebral prej, ne. Ampak recimo, ne, ljubezenski roman, zakaj ne? Zakaj ne bi brala ljubezenskih romanov, če so ti všeč? Najmanj, ker se naučiš iz ljubezenskega romana, je, kaj si želiš, če ti všeč tista ljubezen. Kakšno ljubezensko zgodbo si pa jo želim? Zakaj pa ne? Se je zelo dobro vedeti, kaj si želimo. Ali pa recimo Pustolovske,
koliko pogrešam neko dogajanje, koliko me zanimajo tuje kulture, če so to potopisi. Kuharske knjige, zakaj pa ne? Ne? Danes so kuharske knjige, itak, ne, mislim, itak je vsaka knjiga odraz nekega avtorja, ampak se mi zdi, da je danes itak nič ne prodaš, če ni zraven neke zgodbe avtorja, neke, neke širše filozofije, čeprav se pol vprašala, ne, jaz imam doma en star izvod, ne vem, če poznate te slovenske kuharice od Felicite Kalinše, ki 60-ih, ne, tukaj je arhajičen, meni je tako všeč, ne, prav vidim tisto Felicito, kako z eno resnostjo se loteva tega kuhanja in kako je treba to namočiti in pripraviti in tako, tam seva avtorica in njen čas iz nje, ne, tako da nič ni narobe, kaj ljudje zberejo, ne. Ampak vprašanje, kaj si želim brati, ne, je nujno, ne, pri vprašanjih o tem sploh, kdo sem, ne, torej ljudje zelo dobro vemo, kaj moramo, kaj se od nas pričakuje, kaj bi bilo dobro, ne. Bistveno težje nam gre odgovor na vprašanje, kaj si želite, ne, kakršnokoli, marsikdaj. Ko vprašaš ljudi, ok, kaj bi pa vi radi počeli v prostem času? Ja, rada bi več telovadila, pa zdravo jedla, ok, to bi morali, verjetno se vam zdi, bi res to si želeli, ne? Ja, ja, no, ne vem, ne, ok, če bi lahko jedli karkoli, kaj bi jedli, ne? Ja, zelenjave več, pa tako, ok, govorite o tem, kaj bi morali, ne? Ampak jaz povem, lejte, čist legitimen je odgovor Nutello z žlico za kosilo. Če je to tisto, kar si želite, to ne pomeni, da ste to počeli, ne? Ampak če si to želite, lahko sam poveste svoje želje, se ne boste tega naredili. Ne? Ampak tam se pokaže problem, ker ljudje zelo dobro vemo, kaj se od nas pričakuje, kaj bi bilo dobro, ne? Bistveno manj, kaj bi si želeli. In isto je pri knjigah. Ne? In tukaj je pomenilo, kaj radi berete, to berte. Vsaka stvar vas bo nekam pripeljala, ne, vse vas bo peljalo tja, kjer vi ste, ne, in ko ljudje, ko se znajdejo v nekem obdobju, recimo, ko otroci te nehajo toliko rabiti, recimo, če si mama družinska ali pa ko v službi malo imaš neko kariero ali tako, ne, in zdaj bi imel malo več časa zase, ker trčejo marsikdaj ob eno praznino, ne vejo, kaj bi sami s sabo, ne, nimajo neke posebne funkcije, skozi bi že kar mogli nekaj početi, ampak nič ne vejo, kaj to je, ne. In reči, pa se jaz sploh ne vem, kdo sem, ne? Ja, pa dajmo vedeti, kaj vas zanima, kjere filme gledate, kakšne knjige berete, to vas zanima. Ja, pa jaz najraje kuharica. Ok, je tam neki, kaj je tam, ne? Zakaj ne? In mogoče ravno ta odgovor v tem, kdo sem, ne, se skriva v tem, kaj, mislim, ali pa ga lahko iščemo v tem, kaj me privlači, ne? Mogoče, res se mi zdi pomembno, ne, recimo, ali pa tle imate in par slik, kaj vse je, lahko je nek morski svet, ne, in jaz se z ljudmi dosti krat res sprašujem, ne, kaj jih privlači, ne, in potem tudi kaj izvemo o njih, kateri filmi se jim najboljše, recimo, ena klientka me priporočila en film, ki je v bistvu tako lepo naravi film My Octopus Teacher, moj učitelj Hobotnica, kjer en mož, ki vse svoje neko krizo srednjih let ali kar že je neko depresijo in stik s sabo, išče preko vsakodnevnega stika z morjem in ko gre in gleda eno hobotnico in življenje v tistem morju in vsak dan naredi sam to, da se potopi in posnetje dokumentarec in je odličen, ne samo, da prijo stik s sabo, prijo stik tudi s svojim sinom, življenjem na nek način in a ni to nekaj vredno, a je pomembno, kako pridemo v stik s sabo, ne? Torej, ja, smo, kar nas privlači, lahko tudi, ne, ene od teh stvari so, ne? Tako da, tudi knjiga, katerakoli, ne, ki jo, a jo priporočimo ali jo ne priporočimo neko knjigo, ne, ne vemo, ne, a bo tako osebo nagovorila, kot kar nas, ne. Ampak meni je všeč citat, ki pravi, ne knjige, odstavki spreminjajo ljudi, celo stavki, ne. En stavek je dovolj. Če vam povem en tak banalen primer, ampak kot vidite, jaz najlažje sebe uporabim za primer, ker je težko, ne, izpostavljati koga drugega, ne. Recimo moj stavek, odstavek iz Ane Karenine, ne. Mislim, jaz si ne bom naredila reklamo, bom zelo povezala s tem, da sem blond, ne, ampak v Ani Karenini je en odstavek, kjer
mislim, da njen mož, se nam spomnila, vem, da je eno blonskenje, ne vem, kaj, ne veze, njen mož njej, ki je zelo, se poznate, Ana Karenina je zelo depresivna, ne, ne more biti z mladim ljubimcem, je zelo nezadovoljna s svojim življenjem, oziroma pač nekako depresivna, bi rekli, in ji vse pomanjka, ko bi jo spravili malo boljšo voljo, ne. In... In pravi mož poskuša vse reče ti, kaj pa če bi poskusila z jahanjem, ne? In Ana tako razmišlja, jaz si jo tako predstavljam, in če tako razmišlja, se dela in razmišlja, jahanje, to je nova jahalna obleka, ok, bom probala, ne? Ja, človek je, recimo, ne, avtor je v nulo prepoznal um nekaterih žensk, ne? Lahko je razveseljena nova obleka, ne? Banalno, ne? Ampak men si je pa tako zdelo, da en moški to misel zapiše za eno žensko in da si ena ženska lahko reče, ko to prebere, ok, še Ana Karenina, je tako, jaz tudi sem vesela, ko dobim kakšen nov paket ali si nekaj novega kupim, ali pa neka knjiga pride, ne, po pošti. To me lahko razveseli, nisem materialistka, pač imam rada lepe stvari in mi je všeč. Ne? Zakaj pa ne? Zakaj ne? Ne? Tako da te stavke pač najde vsak sam, kjerkoli že so, ne? Ampak mogoče vseeno nekaj sem spisala, ker gledam skosno uro, da ne bom predolga, ne? Odkot izvira to, da si tako težko dovolimo ali pa tako zelo tako ne vemo, kaj, če se si želimo, ne? Vemo pa, kaj moramo, ne? To izhaja od tem, recimo, kjer ima otrok, ne, zelo zgodaj že ima dve temeljni potrebi. Ne, in ena potreba je potreba po pripadnosti, torej, da spadam, da sem del te družine, da me imajo radi, da vejo, ti si naš, da poskrbijo za me. Ne. Druga, enako pomembna potreba je po avtentičnosti. Potem, da sem, kdor sem, ne, da smem biti tak, kot sem. Ne. In otrok bo vedno žrtvoval avtentičnost za pripadnost. In mi vsi tam, kjer ne živimo v skladu s sabo, kjer živimo v skladu s pričakovanji, smo se prilagodili, da nas bojo imeli radi, da bomo preživeli v svojem sistemu, da bomo ljubljeni, ne? In imamo malo več težav, da bi sprejeli sebe v tem, ki če nas doma niso sprejeli. Če je sistem sprejemal, ne, in je rekel, on je pa tako zabaven, on je čist drugačen od nas, ampak mi res uživamo, ker on tako, ne, ali pa ta se res ne zna obnašati obupanje molc, ne, je bistvena razlika, ne, ali si dovolimo ali ne, ne, bolj izraziti sebe. Ja. Še zadnja misel, očitno moram še kaj o sebi povedati, mogoče, ali pa tako, ker meni so pa všeč te avtentičnosti, meni je pa to pristnost, ne, se mi zdi ena glavna stvar pri človeku, ker pripadnost še nekako večina ljudi uspe, ne, se prilagajati, ne. Ampak moje najljubše dva moški pa ženske avtorja sta, ena je, pri moškem bi izbrala za dopustniško branje zagotovo Arto Pasalino, ne, žal pokojnega, ne, in kaj bomo brali, bomo mogli če enkrat, ampak jaz se zmer veselim njega in njegovih tu meni narediti ste prvih par ur dopusta, pa litek zmanjka, ne, ponavadi imam največ eno novo, ampak on vedno opisuje ene posebne čudake v posebnih krajih za nas čudnimi imeni in so tako neki posebni, so nam logični in nam predstavljajo neko logiko in so zabavni in ja, lahko si drugačen in preživiš, ne. Ena zelo umirjena verzija moje ženske avtorice pa je Elizabeth Gilbert, ne, ki to isto stvar naredi na en čist drug način, ne, sicer ne toliko v tej jej moli ljubi, tudi tam in v tej zavedno, ampak meni je zelo všeč njena pečat stvarjenja pa tudi mesto deklet, ne, to pač mene navdihuje. In tam so tudi ena ženska z enim specifičnim stilom življenja, ne, in specifičnim, ja, ne takim, kot se od njih mogoče pričakuje, ampak še zmeri polnim in zadovoljujočim. In jaz mislim, da človek mora najti svojo pot, svoj način, v končni fazi tudi na svojo literaturo, ne. In če zaključim, ne, z to zadnjo mislijo, ne, ko imate napisano, sem tudi to, kar rada beremo, klepajo dve stvari, tudi ne samo, smo še marsikaj, ampak ena potka pa je tudi preko knjig, ne, in ja, ne samo tisto, kar rada, je treba včasih tudi, ne, prebrati kaj, ker ti ne paše in veš, da moraš prebrati, ampak lahko saj malo beremo tega, kar imamo radi, se bo tudi tam prišel nekaj do nas, bojo prišle besede, misli, zagotovo, ne. To bi bilo vse z moje strani. Hvala za pozornost.
Hvala lepa, doktorici Barbari Kreš. Besede o iskanju stika s sabo in še druge, recimo, drugi psihoterapevtski ocvirki so očitno dobro deli tudi streamu, ki je zdaj vzpostavljen, tako da če so se porodila vprašanja, kar zapišite jih, prosim. Če pa so se tukaj v dvorani, pa kar na dan z njimi. Istočnic je bilo ogromno, se mi zdi. Bom pa jaz, če lahko. Če vrnem čisto na začetek, če se vrnem čisto na začetek vašega predavanja, ko je bilo govora o spremnih besedah. In ker ste potem govorili o tem, kaj koga nagovarja, kako si na podlagi tega izbiramo, pa nas pelite, prosim, za vašo tipkovnico v trenutek, ko pišete spremno besedo. Koga imate v mislih, koga nagovarjate res s svojimi spremnimi besedami? Rekli ste sicer, da vsaka knjiga ima drugačno spremno besedo tudi, ampak kaj je to, recimo v primeru mladinskih romanov? So to starši, je to strokovna javnost, so to bralci sami, mladi? Tu sem kar opustila to misel, a veste, jaz se usedem in rečem, zelo napisala, kaj meni všeč. Se vidite, jaz, če začnem vas nagovarjati in se ukvarjati s tem, kaj kdo tukaj rabi, ne, bi raje pol ena na ena. Ne. In potem govorim v glavnem o sebi, o tem, kar je mene nagovorilo in poudarki so seveda iz moje prakse, tako da jaz se usedem, ne, začnem tipkati, tako zmešam, zaprem v pisarno, začnem tipkati in švica tako zmešana, ne, in rečem, zelo vse na metala, kar mi prije na pamet, pa bom pa to sestavlja in običajno se izkaže, da je že kar ok, ne? Ampak ja, pustim preko sebe, skozi svoje telo, skozi svoje razmišljanje, te zgodbe in jih potem te razmišljanje zapišem. Tako da zdaj bom imela mogoče sliko, malo bolj se upravičujem, ne? Da zdaj res nisem vedela, kdo to bere. Potem pa še drugi konec tega predavanja, ko ste omenili svoje recimo najljubše avtorje, pa to, a je kakšno knjižno priporočilo, kaj pa res dobro leposlovje o psihoterapiji. Leposlovje o psihoterapiji. To če obstaja. Ne vem, če sem jaz kaj ta, mislim, jaz v vsakem dobrem leposlovju lahko vidim kaj terapevtskega, ne spomnim se prav samem procesu, mogoče Jorge Bouquet, ampak ne vem, če on paše v to zgodbo, ne, leposlovja, ne, on je že bolj na meji, ne, sicer govori o zgodbah, ne, tako da je zdaj bi se mogla pa razmisliti. Sigurno sem spomnila zvečer in me bo ful martrelo, zakaj nisem se spomnila, ampak ni tako preprosto tukaj iz rokava. Še vedno so posnetki na YouTube, pa lahko potem napišete v komentar. Vem, če bom pogledala. Pod vse ostale komentarje. Par mesecev, da to pogledam, da si upam. Še kaj, lepo prosim. Zdaj je priložnost. Jaz bi najraje slišal, če vas je kaj zmotlo. Ker mi je tako grozno, da bi kdo zdaj šel, pa bi ga martel. Cel večer kaj nisem rekla, da je to povedala, pa ni bilo v redu. Ne, se ne strinjam, ne. Vas je kaj zmotlo, kaj vas... Se včem ne strinjati. Tako rekoč, popolno predavanje. Morda pa bo zdaj le priložnost. No. Hvala torej še enkrat predavateljici, doktorici Barbari Kreš.